In potem Lance odgovori, ti nisi bil tisti, ki je to naredil, kaj ne? In Tyler reče, jaz sem, oprosti. Tyler Robinson, mladenič, obtožen atentata na Charlieja Kirka na eni od fakultet v Utahu, je ta teden precej tiho sedel v sodni dvorani, medtem ko so tožilci na zelo pomembni predhodni obravnavi predstavili ključne domnevne dokaze proti njemu. In če bo ta primer šel na sojenje, mu grozi smrtna kazen. Začel je malo jokati in rekel, da si želi, da tega ne bi storil. Od pričanja domnevne ljubimke Robinsona do podrobnosti o tistih ugraviranih napisih, najdenih na tulcih nabojev, zahteve vdove Charlieja Kirka, DNK dokazov, vse to. Pokrili bomo vse. Analizirali bomo nekatere največje trenutke iz večdnevnih zaslišanj in si zastavili vprašanje, ali je to dovolj, da primer napreduje proti sojenju? In ali je bilo prikazano dovolj, da bi ovrgli morebitne teorije zarote? Dobrodošli v oddaji Sidebar, ki jo predstavlja Law and Crime. Sem Jesse Weber. To je eden najbolj odmevnih primerov v državi ta trenutek. Sodnik posluša dokaze proti Tylerju Robinsonu, 23-letniku, obtoženemu, da je ustrelil konzervativnega aktivista Charlieja Kirka v vrat in ga ubil. To se je zgodilo lanskega septembra na univerzi Utah Valley, kjer je Kirk gostil dogodek za svojo organizacijo Turning Point USA. In zdaj, po vsem tem času, mesece kasneje, končno dobivamo vpogled v nekatere dokaze proti Robinsonu kot del večdnevne predhodne obravnave. In tukaj bo sodnik odločil, ali je dovolj dokazov, ali obstaja dovolj dokazov, ali obstaja utemeljen sum za vložene obtožbe. Da Robinsona pripeljejo pred sodišče, ker so tožilci napovedali, da se bo soočil s smrtno kaznijo, če bo obsojen. In hkrati se dogaja še nekaj drugega, na kar želim biti posebej pozoren. Transparentnost. Ali je medijem in javnosti prikazano dovolj, da bi ovrgli vse tiste teorije zarote o tem, kdo je ubil Charlieja Kirka? Točno veš, o čem govorim. Kaj vidiš na spletu? Zdaj bom čez minuto povabil odvetnika Richa Schonsteina. Pomagal mi bo razložiti nekatere največje trenutke z tega predhodnega naroka. Ampak najprej te moram na hitro seznaniti, kako smo sploh prišli do tega. Prav. Torej, Charlie Kirk je 10. septembra 2025 sedel pod tem belim šotorom TPUSA na velikem odprtem prostoru kampusa Utah Valley v Oremu. Tisoče ljudi se je zbralo, da bi ga slišali, kako razpravlja z ljudmi v množici o, saj veš, politiki, družbenih vprašanjih. Toda med enim od teh vprašanj je odjeknil strel. Strel je zadel Kirka, izbruhnil je kaos. Poznaš posnetke. Prepričan sem, da si jih videl. Prepeljali so ga v bolnišnico. Ni preživel. Za seboj je pustil ženo, Eriko Kirk, in 2 otroka. V paniki po strelu so policisti in varnostniki skušali ugotoviti, od kod je prišel strel, ali je bil še kdo poškodovan in ali je strelec še vedno na kampusu. In med predhodnim narokom ta teden je nekdanji policist univerze Utah Valley, Christopher Budwick, pričal o tem, kar je videl. Tistega dne sem opazil, da se je Charlie vračal, pozdravljal nekatere ljudi in se fotografiral z njimi. Nato je prišel pod dvorano zastav in odšel do svojega šotora. In tam je odgovarjal na vprašanja in se pogovarjal z posamezniki, ki so spraševali. Šotor, na katerega se sklicujete, je tisti šotor, ki ga vidimo, ko je bil postavljen na dvorišču? Ja, tisti bel kvadratni šotor. Bela streha. Ja, bil je pod njo. Preskočimo naprej na približno 12:20 ali tako, torej malo po poldnevu, okoli poldneva. Kaj se je zgodilo, kaj ste videli in kaj ste slišali? Slišal sem, da se je nekdo pogovarjal s Charliejem in ravno takrat sem mimogrede pogledal čez rob ograje. Videti sem mogel desno stran Charliejevega ramena, ne celega telesa, ker je bil pod šotorom. Zato sem verjetno videl le desno stran njegovega telesa. Odgovarjal je na vprašanje, otrok ga je nekaj vprašal in potem sem zaslišal strel. Ali veste, koliko je bila ura? Da. Kdaj je to bilo? Ob 12:23. Kaj si videl? V tistem trenutku sem ga videl, kako se je nagnil levo. Torej, ko rečete njega, vidite. Charlie. Zato sem ga videl iti na levo, ker desne strani njegovega telesa nisem več videl. Tako je šel še bolj pod šotor, na severno stran šotora, torej levo. V redu. Ali lahko opišete reakcijo drugih, ki so bili tam? Ja, potem so vsi začeli vstajati in bežati. Nastala je bolj kaotična situacija.
V tistem trenutku sem prepoznal, da gre za strele. Zapustil sem svoje mesto, ki je bilo tam na južnem koncu dvorane zastav. Šel sem tja, kjer se Fugle in dvorana zastav stikata. Tam so zunanje stopnice, po katerih sem začel teči navzdol, ko sem poskušal priti do dna stopnic. Ljudje so tekli gor, ljudje so ležali na stopnicah. Poskušam preskakovati ljudi, da bi prišel do dna stopnic, da bi lahko pomagal ustaviti posameznika, ki verjetno strelja. Kaj se je zgodilo potem? Ko sem prišel do dna stopnic, so mi po radiju sporočili, da imamo prijetega strelca. Tako sem v tistem trenutku pomislil, da je bilo to kar hitro. Očitno je bilo na blizu, verjetno zato, ker smo imeli nekoga pridržanega. Drug policist je po radiju povedal, da imamo nekoga pridržanega. Zato sem se odločil, da, ker je grožnja odstranjena, lahko zdaj preverim, ali je kdo poškodovan in začnem iskati, če kdo potrebuje zdravniško pomoč v tistem trenutku. Naj nekaj hitro povem. Vodenje podjetja je že samo po sebi dovolj zahtevno, kaj ne? Zakaj bi si oteževali delo z ročnim upravljanjem vseh teh nalog in zanašanjem na kup aplikacij, ki med seboj ne komunicirajo, kaj ne? Tu nastopi naš sponzor Odoo. Odoo je celovita platforma za upravljanje podjetja s celotnim naborom integriranih aplikacij, ki brezhibno povezujejo vse vaše poslovanje, od prodaje in računovodstva do proizvodnje in pošiljanja. Odoo lahko samodejno ustvari profesionalna, elegantna prodajna naročila, račune in račune dobaviteljev. Prav tako pa lahko samodejno dodeli prodajne ekipe, pošilja e-poštna obvestila skozi vsako fazo prodaje in celo uporablja umetno inteligenco za pripravo poročil, ki vam pomagajo pri sprejemanju odločitev. Mimogrede, za proizvodnjo lahko njihove aplikacije sinhronizirajo zalogo s sprotnimi posodobitvami proizvodnje in nabave, tako da vam zaloge nikoli ne zmanjka. In ko pride čas za računovodstvo, je tudi to popolnoma avtomatizirano. Odoo lahko izdaja račune, spremlja stroške, povzame podatke z umetno inteligenco in vam tako prihrani stotine ur. Veste, kaj je najboljši del? Izberete lahko svoje aplikacije in celo ustvarite prilagojene delovne tokove, tako da je vse popolnoma prilagojeno potrebam vašega podjetja. Dvignite svoje podjetje na višjo raven in se še danes brezplačno posvetujte strokovnjakom za Odoo na odoo.com, pošiljnica odoo.com/sidecut. To je tisti dan povzročilo veliko zmede. Veste, 2 človeka sta bila aretirana takoj po tem streljanju. Eden izmed njiju je bil moški v svojih 70-ih po imenu George Zen, ki naj bi zakričal, da je ustrelil Kirka in je bil areteran. Sporočeno je bilo, da je bila pridržana še ena oseba, vendar so jo kmalu izpustili. Policist Bagley je pričal, da je, ko je šel na vrh te stavbe s pogledom na amfiteater, spoznal, da je bilo streljanje morda dejanje ostrostrelca. Zame, ko sem pa šel tja gor in sem lahko videl to podlago iz gramoza. Zdi se mi kot ostrostrelski položaj, kot da je nekdo ležal v ležečem položaju. In vidijo se odtisi komolcev, kolen in stopal, kjer je nekdo bil v liniji pogleda proti mestu, kjer je bil Charliev šotor. Takrat sem spoznal, da takrat verjetno nismo imeli pridržanega strelca. Zahteval sem od dispečerja, naj preveri kamere in pogleda, ali je bil kdo na vrhu stavbe Lozi v času incidenta. Zdaj, tako kot na sojenju, je to ena od prednosti predhodne obravnave v primerjavi z veliko poroto, ki lahko obtoži, saj ima obramba priložnost zaslišati in navzkrižno zaslišati priče tožilstva. In eden od Robinsonovih odvetnikov je vprašal policista Bagleyja o pripravljenosti oddelka pred prelomnim dogodkom. In veste, koliko policistov UVU običajno zaposlujete? Zaposlenih jih je bilo 15. In veste, koliko jih je bilo tisti dan dodeljenih za pokrivanje tega dogodka? Ki so bili dodeljeni za pokrivanje dogodka. Bilo nas je 6, ki smo bili tam, bila je patrulja 1 in potem še 5 drugih, ki so bili tam z šefom. Ste vsi imeli predstavo, da bo tam na tisoče in tisoče ljudi? Vas je to presenetilo? Imel sem neko predstavo. In imeli ste le 5 policistov? 6, ja. 6, oprostite. Štejem tudi vas? Razmišljala sem. In od teh 6 policistov ste vsi oboroženi, nosite orožje? Da. Kakšno orožje nosite? Pištole Glock. In ali so na kampusu uporabljali, mislim, da se jim reče magnetometri, ampak Tiste naprave, skozi katere greš na letališču pri TSA, kjer preverijo, ali nosiš kaj kovinskega, kar smo morali vsi prestati, da smo prišli v sodno dvorano. Ali so bile tistega dne na kampusu postavljene ali uporabljene kakšne podobne naprave? Ne. In kolikor vam je znano, ali so tistega dne nad kampusom leteli kakšni droni? Kolikor vem, ne.
Ali vam je kdaj kdo govoril o tem, da bi kaj prekrili v bližini, na vrhu ali v stavbi Low-Lozi? Ste bili kdaj dodeljeni temu območju pred streljanjem? Ne, Veste, kdo je bil? ne vem. In ko ste tistega popoldneva prišli na streho, je bil v bližini kdo iz organov pregona? Ne, Na strehi ni bilo nikogar? ne, Na stopnišču ni bilo nikogar? Ne. Na prehodu ni bilo nikogar? ne. In v zvezni državi Utah, ali je kampus območje brez orožja? Ali smejo študenti imeti orožje na kampusu? To je zvezna država, kjer je dovoljeno odkrito nošenje orožja, tako da ja. In ali ste tisti dan videli koga oboroženega, razen pripadnikov organov pregona? Nisem videl. Ali ste vedeli, ali je imel gospod Kirk tam svojo varnostno ekipo? Da. Ste komunicirali s katerim od teh ljudi? Videl sem eno osebo, ki je bila na vrhu dvorane, zastal tik ob meni. V redu, in to je bilo pred streljanjem. Da. In potem sem videl več ljudi spodaj v množici in pri njem. Da. In ali je vedeli, ali je bila ta oseba oborožena? Zavedal sem se, da je bil oborožen. Zanima me, ali bojo rekli, da je bil to tako kaotičen dogodek. Ali res vemo, kaj se je dogajalo. V urah po streljanju naj bi organi pregona našli to repetirno lovsko puško. Puško, ovito v brisačo, v gozdu. Pa tudi te tulce, na katerih naj bi bile vgravirane besede, povezane z memi in pop kulturo. Zelo, zelo specifično. FBI je sporočil, da uporablja prepoznavanje obrazov, da bi poskušal izslediti strelca. Ko pa to ni bilo uspešno, so preiskovalci objavili fotografije z nadzornih kamer osebe, za katero zdaj trdijo, da je Tyler Robinson. Približno 36 ur potem, ko je bil Kirk ubit, naj bi se Robinson sam predal oblastem. Obtožen je bil v 7 točkah, najhujša med njimi pa je umor z oteževalnimi okoliščinami. Več točk obtožnice ima tudi oteževalne okoliščine, kot so domnevno ciljanje in storitev nasilnega kaznivega dejanja v navzočnosti otroka. Pomembno je poudariti, da Robinson se še ni izrekel o krivdi. V redu, da bi govorili o nekaterih največjih trenutkih predhodne obravnave in o tem, kaj lahko pričakujemo v nadaljevanju, želim povabiti pravnika Richa Schoensteina, dobrega prijatelja oddaje in mojega dobrega prijatelja. Rich, zelo sem vesel, da si z nami, ker je toliko stvari, o katerih želim govoriti. Veš, ni samo to, omenil sem to že na začetku. Ni samo vprašanje, ali bo dovolj dokazov, da bo ta primer šel naprej proti sojenju, ampak tudi, ali je bilo prikazano dovolj, da bi utišali in razblinili teorije zarote, ki krožijo tam zunaj. Ker je bilo veliko vprašanj, še posebej jih je izpostavila družina Charlieja Kirka, Erika Kirk, glede preglednosti. Torej najprej, rad bi se poglobil v to. Kje smo trenutno? Snemamo to v petek zjutraj. Še vedno ni odločitve sodnika. Mislim, da bo prišlo še do dodatnih pričanj. Ampak če to rečem, če bi sedeli tukaj zdaj, mislite, da je tožilstvo do tega trenutka predstavilo dovolj dokazov, da bi primer šel naprej proti sojenju? Da, brez dvoma, o tem nimam nobenega dvoma. Mislim, da bo ta primer 100% šel na sojenje. Kaj vam najbolj pade v oči? Kateri so tisti dokazi, za katere rečete, moj bog, mislim, da obstaja dovolj utemeljenega suma za te obtožbe? Več domnevnih priznanj. To so tiste. Sledenje njegovemu gibanju na način, ki je skladen s tem, da je bil na tem območju. Nekaj DNK dokazov. A v resnici bi vam več domnevnih priznanj zagotovilo utemeljen sum. In o tem želim govoriti čez minuto, ko bomo govorili o Lancu Twixu. Ampak DNK se mi zdi fascinanten. Veš, govorijo o tem, da je DNK, ki ga povezuje z brisačo, s sprožilcem repetirke, kaj ne? Morda tudi na tulcih. Zdaj slišiš, kako se obramba bori proti temu. Pravijo, počakajte malo. Saj veste, ni dokončno potrjeno, da je to on. Bi lahko šlo za dotikalni DNK? Morda bodo imeli kaj zapovedati. Naprimer, zakaj je DNK Lanca Twixa tudi na brisači? Dobiš tudi občutek, kaj bi lahko obramba trdila, če bi šlo to na sojenje, kaj ne? Kaj meniš o teh protiargumentih glede DNK? Mislim, da so tu dobri argumenti na sojenju. Če bi šlo samo za primer z DNK, bi bila to verjetno precej težka bitka.
Mislim, da bi imela obramba na sojenju možnosti. Še vedno mislim, da bi obstajal utemeljen sum, vendar menim, da bi imela obramba glede tega, kaj zapovedati, in bi lahko vzbudila dovolj razumnega dvoma, da bi DNK pripomogel k reševanju tega dela primera. Ampak potem je tu še preostali del dokazov. Ja, potem je tu še preostali del dokazov. In še enkrat, da bo jasno, to je veliko nižji standard. To je veliko nižji standard, po katerem mora sodišče ugotoviti, ali obstaja dovolj utemeljenega suma za nadaljevanje postopka. To ni onkraj razumnega dvoma. Je veliko, veliko nižje. In rad bi te vprašal še nekaj, kar se mi je zdelo zanimivo. Tujči nabojev, ki so bili očitno najdeni na prizorišču zločina, so imeli gravure. In to so bila posebna sporočila. In pozali so jih, oziroma jih morda povezali, s tem orodjem Dremel, ki so ga očitno našli v domu Tylerja Robinsona. Očitno so našli tudi enako vrsto streliva na prizorišču streljanja in v njegovem domu. Pravzaprav sem se o tem pogovarjal z Josephom Scottom Morganom in meni, da bo za ujemanje gravur s pisavo angažiran poseben strokovnjak, kar se mi zdi res zanimivo. Ampak to je nekaj, za kar sploh ne vem, če dobiva toliko pozornosti, kaj ne. Gravure na tulcih, poleg, kot si rekel, nadzora, DNK, morebitnih priznanj, tudi meni se je to zdelo zanimivo. Je zanimivo in nima ravno takšnega učinka kot priznanje ali DNK dokazi. Zato ne dobi enake pozornosti. Ampak zagotovo posredni dokazi, če jih gledaš kot posredne dokaze, so bile gravure na tulcih, potem pa so v njegovem stanovanju našli podobne tulce in opremo za graviranje. Ti posredni dokazi, skupaj z nekaterimi drugimi dokazi, bi lahko zadostovali za utemeljen sum. Zdaj, če ima Joseph Scott Morgan, ki ga oba poznava in mu zaupava, prav glede dokazov na sojenju, bodo morda lahko to še bolj jasno povezali, kar bi pomagalo izpolniti dokazno breme na sojenju. Ena glavnih tem pogovora v preteklem tednu je bila, ker smo nekako vedeli, kakšni bodo dokazi, zdaj pa jih vidimo na predhodnem zaslišanju, ali bo obramba res šla, ali bo, veš, Tyler Robinson želel to peljati na sojenje, kaj ne? Ko da začenjaš videti, kakšni so argumenti obrambe. Po mojem mnenju je bilo vse skupaj kaotično. Kako veš, da je on zagotovo strelec? Na neki točki so aretirali nekoga drugega. Posnetki nadzornih kamer so nekoliko zrnati. DNK je vprašljiva. Argumenti za sojenje. Ampak ali to sploh upoštevajo? In ali bodo imeli iskren pogovor s Tylerjem Robinsonom? Poslušaj, tvoja najboljša možnost zdaj je, da priznaš krivdo. Poskusili bomo odstraniti smrtno kazen kot možnost. Ali misliš, da se bo to zgodilo potem in ne vem, kdaj se bo sodnik odločil, ali bo primer šel na sojenje? Morda bo trajalo nekaj časa, ker mislim, da je tudi razpored za pisne vloge. Kaj pa ti misliš? Ja, mislim, da bodo pisne vloge in ustna obravnava septembra, tako da verjetno ne boš dobil odločitve do oktobra. Mislim, da obstaja kar dobra možnost, da bo prišlo do pogajanj o priznanju krivde. O tem sva že govorila. Vedno so pogajanja o priznanju krivde. In vprašanje zame je, ali so tožilci pripravljeni umakniti smrtno kazen v zameno za priznanje krivde. Misliš, da so? Misliš, da bi v tem primeru? Ne vem, ker je ta primer tako politično nabit. Ta celoten element ga naredi izjemnega. V takem primeru gre za en sam primer umora, ki ga je zagrešil mlad človek. Zame je to takšen primer, kjer bi smrtno kazen umaknil iz igre, če bi lahko dobil priznanje krivde in dosmrtno zaporno kazen. To bi se mi zdela poštena izmenjava. Prihranilo bi vam stroške, breme in tveganje sojenja. Družini bi prihranilo, da bi morala vse to ponovno doživljati. To bi zadevo dokončno zaključilo. Prineslo bi ustrezno kazen. Torej zame, in sicer nisem zagovornik smrtne kazni. Smrtne kazni tako ali tako ne podpiram. Zato sem glede tega verjetno nekoliko pristranski. Ampak zame bi bila to poštena izmenjava. Preprosto ne vem, zaradi okoliščin tega primera, zaradi vsega, kar se dogaja v ozadju, ali so tožilci pripravljeni na kaj takega. Če rečejo ne, bomo od porote zahtevali smrtno kazen, potem mislim, da njegova obramba nima druge izbire, kot da poskuša braniti. Ja, in glej, nekaj stvari, o katerih razmišljam glede tega. Prvič, čeprav je, veš, kar se je zgodilo Charlieju Kirku, je resnično grozljivo. In lahko razumeš, zakaj tožilci želijo strogo kaznovati tistega, za katerega verjamejo, da je to storil, saj želijo družino obvarovati pred bolečino tega. Poglej, že ta 4 ali 5 dnevna predhodna obravnava je bila za družino izjemno težka.
Sodnik se je zdrznil, ko je videl posnetek streljanja na Charlieja Kirka. A želiš, da bi morali porotniki skozi to in si vse to ponovno ogledati? To je nekaj, o čemer je treba razmisliti. Tudi če gre to naprej na sojenje in tudi če dobiš poroto, ki je primerna za izrek smrtne kazni, to še ne pomeni nujno, da bodo glasovali za smrtno kazen. Vidno se spomnim primera strelca iz šole v Parklandu. Tam je bila porota, ker so bili dokazi zelo obremenjujoči, pa so vseeno rekli, veste, dosmrtni zapor. Ampak rad bi govoril o verjetno enem izmed najbolj vplivnih delov celotne obravnave. V četrtek je sodišče, sodnik, videl to posneto izpovedbo Lancea Twixa. To je Robinsonov romantični partner. Zdaj naj bi Twix uradnikom potrdil, da je včasih uporabil ime Luna pri določenih prijateljih in znancih, vključno z Robinsonom. In agent državnega preiskovalnega urada Utaha, Brian Davis, je pričal o teh dveh intervjujih, ki jih je Twix opravil z uradniki. Poglejte. Ali poznate osebo z imenom Lance Twix? Da ga poznam. In kdo je on v zvezi s to preiskavo? On je sostanovalec Tylerja Robinsona. Ali je bil zaslišan kot del te preiskave? Je bil. Kolikokrat? 2-krat. Kdaj je bilo prvič? Prvič je bilo v četrtek zjutraj, 12. septembra, in to se je zgodilo na policijski upravi v St. Georgeu. Ali veste, če so mu vzeli telefon? So ga vzeli. Kdaj se je to zgodilo? Torej, to je bilo med tistim zaslišanjem z FBI na policijski upravi v St. Georgeu. Oni so opravili zaslišanje z njim. In potem je predal svoj telefon. To je storil prostovoljno, prav tako ga je predal tistim agentom. In to bi bilo 12. septembra 2020, 5. Pravilno. Omenili ste drugi razgovor z gospodom Twixem. V redu. Torej, za vse izjave, podane med razgovorom, imajo imuniteto za to. Vendar jih nasplošno ni prepovedano morebiti preganjati zunaj tega razgovora. Ali to drži? Tako, jaz razumem, ja. Ali je gospod Twix dobil imuniteto glede uporabe svojih izjav? Da, jo je. Intervju 20. aprila 2026 je bil opravljen namesto njegovega pričanja na predhodni obravnavi. Da je bilo. In bilo je veliko razprav o tem, ali se bo ta videoposnetek izpovedbe sploh predvajal, ali bodo deli izrezani, zakriti. In dejansko so člani družine Charlieja Kirka posebej zahtevali, da se celoten intervju predvaja na javni obravnavi. V tem primeru jih je zastopal njihov lastni odvetnik. Toda sodnik Tony Graff je to zahtevo zavrnil. Bil sem zelo zadržan pri tem, da bi spregovoril na teh postopkih. Razumemo, da so tukaj država, obramba in sodnik. Vsi opravljate svoje delo. Ampak čutim, da moramo. Želim jasno povedati, kakšno je stališče družine Kirks glede vsega tega. Družina Kirk močno verjame, da če se dokazi sprejemajo na tej predhodni obravnavi, bi morali biti javno dostopni, da jih lahko vidi ves svet. Brez zakritih delov. To sodišče ima na voljo orodja, s katerimi lahko zagotovi, da obtoženec prejme pošteno sojenje. Uporabili jih boste, če boste ugotovili, da jih potrebujete. To je vse, vaša čast. Če tukaj ne bomo transparentni, če ne bomo odprti, če svetu ne bomo dovolili videti, kaj se je zgodilo, bomo ustvarili dvom in nezaupanje v pravosodni sistem. In to ni tisto, kar si kdo želi. Nihče od nas ne verjame, da bi se to tukaj moralo zgoditi. Prosili bi sodišče, naj pri svoji končni odločitvi upošteva tudi stališče družine. Del razloga za odzivanje na medije. In to je pomembna točka. In predstavnici žrtve, Eriki Kirk, je, da priznavam pomen preglednosti. In to je tanka meja. Usklajujem vsa ta nasprotujoča si pravila, ustavne pravice in tudi preglednost. In včasih je to nepopolno ravnotežje. Ampak trudim se ravnati v interesu pravičnosti pri tem iskanju ravnotežja in da je transparentnost dejansko zagotovljena. Tako je sodnik odločil, da intervju bo predvajan, vendar z določenimi prekriti. Rich, vrni se k moji drugi točki. Ta primer, ta predhodna obravnava, ni samo o tem, ali je dovolj dokazov, da zadeva napreduje do sojenja. Gre tudi za to in sprašujem se, ali sodišče to upošteva, kako uravnotežiti ustavne pravice obtoženca do poštenega sojenja. Ne razkrite preveč, kar bi lahko vplivalo na potencialne porotnike. Hkrati pa je tam zunaj toliko teorij zarote, toliko je govoric. Toliko je dezinformacij, veste, o Tylerju Robinsona. Da, nedolžen je, dokler ni dokazano nasprotno, a pravijo, da je on grešni kozel, da je on žrtev podtikanja, da je to delo tuje vlade
ali organizacije. Ali je bilo dovolj narejenega? Torej, dve vprašanji imam. Prvo, kaj menite o odločitvi sodnika, da pokaže posnetek Lanca Twixa? In drugo, ali menite, glede na vse, kar ste doslej videli, da je bilo prikazanega dovolj, da bi se morebiti ovrgle teorije zarote, ki krožijo? Obe vprašanji ste odlični. Začnimo s prvim. Bil sem nekoliko presenečen. Ta intervju z Lancem Twixom je bil veliko bolj vsebinski, kot sem pričakoval. Mislil sem, da je namen tega potrditi pristnost poročil, v katerih naj bi Tyler Robinson domnevno priznal zločin. Ampak to je bilo vsebinsko, šlo je za njun odnos, šlo je za to, kaj je Tyler Robinson počel tisti dan. Šlo je za njegovo domnevno priznanje. To je bilo zelo vsebinsko pričanje. In seveda na sojenju tega nikoli ne bi mogli predstaviti na tak način. Nikoli ne bi mogli pokazati video posnetka priče, ki pričuje. Morate ga pripeljati in postaviti na prostor za priče, kjer mora biti podvržen navzkrižnemu zaslišanju. In to je tukaj povedala obramba. Obramba je rekla, da če želijo Lanca Twiga poklicati na prostor za priče, ga morajo pripeljati in postaviti na prostor za priče. Sodnik pa je rekel, ne, to je samo predhodna obravnava. Ugotavljamo le utemeljen sum. Lahko to naredijo na ta način. In bil sem nekoliko nelagoden zaradi tega, ker, veste, vsak naslov danes zjutraj pravi, da je Tyler Robinson priznal umor. To je to pravi New York Times, vsi ostali. To so zdaj naslovi. To je bila poanta obrambe. Pustili ste, da je tip pričal preko vnaprej posnetega video pričanja, brez možnosti navzkrižnega zaslišanja. In zdaj je to prevzel ves svet in obravnava, kot da je to, veste, trden dokaz. Nismo imeli niti možnosti, da bi tipa navzkrižno zaslišali. No, mislim, tudi jaz bom ugovarjal, ker se spomnim posnetkov zaslona iz videa telefona, kjer kaže telefon s pogovorom, ki naj bi ga imel s Tylerjem Robinsonom. In teh sporočilih naj bi Tyler Robinson domnevno priznal. Torej, kljub temu, kar je pričal, kljub temu, kar je povedal v tistem intervjuju, in zdaj bom predvajal del tega, lahko to pogledaš in rečeš, to je priznanje. To je priznanje, tista SMS sporočila. Ja, mislim, da bo tožilstvo tukaj trdilo, da je priznal večkrat, na več načinov. In to je tisto, kar bo res podkrepilo priznanja. To ni bila samo neka mimobežna pripomba, ki jo je dal. Prav. To je nekaj, kar je ponavljal večkrat. Pravzaprav v pogovoru na Discordu pravi, ne fantje, res sem bil jaz. Oprosti. Papyrus z njimi. Tudi ko je bil to pogovor kot resno, se šališ, kaj ne? To je to. Ne, naredil sem to. Oprosti. Veš kaj, Rič, pusti zdaj to teorijo zarote, ker bi rad predvajal del pričanja Lanca Twiga. In imejmo v mislih to vprašanje. Ali je bilo prikazano dovolj, da bi ovrgli morebitne teorije zarote? To je nekaj, kar je Twig povedal v tistem posnetem intervjuju. Poslušaj. Ali poznaš Tylerja Robinsona? Da ga poznam. In to je isti Tyler Robinson, ki je bil obtožen streljanja na Charlieja Kirka. Da. In bi lahko povedali, kdaj ste prvič srečali Tylerja? Mislim, da je bilo to leta 2023. Poznam ga sicer že dlje časa. To je bilo, mislim, prvič, da sem ga srečal osebno. Ko opisujete svoj odnos s Tylerjem. Ko ste ga prvič srečali, kakorkoli že? Ko sem ga prvič srečal, nisem ga zelo dobro poznal. Bil je le nov sostanovalec. Torej, vedel sem, da pozna mojo skupino prijateljev in da rad igra igre. Ampak to je bilo to, ko se je prvič vselil. V redu. In potem je vajen odnos na neki točki postal nekaj več kot le sostanovalski odnos. Je tako? Kdaj se je to zgodilo? Mislim, da sva začela hoditi 2 ali 3 mesece, potem, ko sva se vselila. V redu. Kdaj ste vstali 10. septembra? Verjetno nekje med 12. in 13. uro. Tisti dan vam ni bilo treba delati? Ne. In ste slišali kaj od Tylerja? Vas je poklical ali poslal sporočilo pred tem? Ne, poslal je tisto sporočilo v skupinski klepet, ki sem ga omenil, ampak tisti dan mi ni nič pisal neposredno. V redu. Kdaj ste prvič slišali kaj od njega? 10. septembra. Bilo je ob 11. s tistim avtomatiziranim sporočilom. V redu, ob 23. uri. Ja. Vprašate tukaj. Se spomniš, kako sem graviral krogle? Je on graviral krogle že prej?
Ja, ne spomnim se točno kdaj, ampak rekel je, da namerava iti na lov s svojo družino. In vprašal me je, če imamo kakšen dremev, ker je rekel, da želi gravirati sporočila na krogle. In samo povedal sem mu, kje je dremev, in mu rekel, naj pazi, da po nesreči ne sproži krogle v hiši. Ampak o tem res nisem razmišljal do takrat. Koliko časa pred 10. septembrom je bilo to, ko te je vprašal za dremel? Ne spomnim se, ker je že nekaj mesecev govoril o lovskem oziroma kampernem izletu. Ampak ne spomnim se, kdaj je točno prosil, da bi graviral naboje. Kdaj ste ga prvič videli? 11. septembra. Torej, to je dan po tistem, ja? Videl sem ga, ko sem se zbudil. Kot sem rekel, je bil pokonc in je počel veliko stvari po hiši. In mislim, da sem ga videl po tistem sporočilu, kjer sem rekel, da bom prišel domov in rekel, da perem perilo, ker nisem hotel, da bi šel k mojim staršem ravno takrat, ko je rekel, da so verjetno policaji zunaj. Tako sem šel nazaj domov in tam je bil samo on. Poslovil sem se od njega in potem se je odpeljal. Tako sem se preprosto vrnil k svojim staršem. Torej, obnašal se je nepredvidljivo. Je hodil sem ter tja, je samo sedel in se sproščal. Ne, veliko je hodil naokoli. In to je bilo znotraj doma. In ali je govoril o tem, kaj je naredil? Ni šel v podrobnosti, samo osebno sem ga vprašal, če je to, kar je rekel prejšnjo noč, res, in je rekel, da je. Začel je malo jokati in rekel, da si želi, da tega ne bi naredil. In potem je hodil naokoli in samo počel stvari, mislim, da zato, da bi se zamotil ali odvrnil misli ali kaj podobnega. Ali je govoril o tem, kaj bo naredil naslednje? In na koncu je rekel, da bo govoril s svojimi starši ali se predal. V redu. In ko si odšel, si tako tudi razumel, da se bo predal ali šel k svojim staršem? Ja, in res nisem želel biti v najinem stanovanju, medtem ko se karkoli od tega dogaja, ne glede na to, kaj bi se zgodilo. Sta se ti in on kdaj pogovarjala o politiki? On je o tem govoril več kot jaz. Jaz politike nisem zares spremljal, pa tudi zdaj ne spremljam veliko. Običajno je govoril o stvareh, ki jih je slišal po radiju med vožnjo v službo oziroma v službenem avtu, saj se zdi, da se je njihova celotna ekipa večinoma vozila skupaj v istem avtu. Ampak ne bi rekel, da je bilo to zelo pogosto, ker to ni bila tema, kateri bi veliko prispeval. Kaj pa Charlie Kirk? Je kdaj govoril o Charlieju Kirku? Osebno ga še nikoli nisem slišal govoriti posebej o Charlieju Kirku. V redu. Kaj pa? Politična vprašanja. Ste kdaj govorili o vprašanjih spolne identitete in pravicah LGBTQ? Ne ravno. Običajno, če je govoril o političnih zadevah, je bilo to povezano s Trumpom ali s trenutnimi politikami, ki so bile sprejete ali o katerih so glasovali. Zdaj, po poročilu Fox News je bil Twix nekoč pod zaščito FBI, nato pa je zapustil zvezno državo Utah. Da si boste lažje predstavljali. Mimogrede, dobil je tudi imuniteto glede uporabe njegovih izjav, torej imuniteto glede uporabe njegovih izjav. Ne more biti kazensko preganjan za to, kar je povedal v tistem intervjuju. Predvidevam, da mu je bilo to treba odobriti ali ga na ta način zaščititi, ker je bilo obdobje, ko ni takoj povedal, kar je vedel, kaj ne? Ja, lahko bi se skliceval na 5. amandma in ne bi rekel ničesar. Torej so mu dali imuniteto glede uporabe njegovih izjav, tako da ne more uporabiti njegove izjave, ki jo je dal, vendar mu niso dali popolne imunitete pred pregonom. Imam občutek, da oblasti nanj ne gledajo kot na sostorilca ali da bi pomagal in podpiral ali bil tukaj kakorkoli kriv, glede na način, kako so obravnavali celotno zadevo. Tako, dovolili so, da se je ta video predvajal. Predvajali so ga na javni sodni obravnavi. In potem ste imeli nekakšno čudno prepletanje, kjer je sodnik rekel, da morajo nekateri deli ostati pod pečatom. In družina žrtve pravi ne, želimo videti vse.
In razumem njihova čustva v zvezi s tem. In razumem, da je to za njih izjemno težka situacija. Ampak to niso tisti, ki dejansko sprejemajo odločitve o tem, kateri dokazi bodo prikazani na sojenju in kateri ne. Moram vam povedati, mislim, da še nikoli nisem videl, in ne pravim, da je prav ali narobe, samo mislim, da tega še nikoli nisem dejansko videl. Da bi odvetnik družine žrtve šel na sodišče in podal tak argument. Pokaže vse medijem, pokaže vse svetu. To nekaj pove o tem, skozi kaj gredo. Nekaj pove o tem primeru, da so morali to narediti. Pred nekaj minutami smo rekli, da je ena od prednosti dogovora o priznanju krivde ta, da bi družino žrtve obvarovali pred sojenjem, vendar se zdi, da želijo, da je vse razkrito. Morda so si želeli sojenja, kar je drugače kot pri nekaterih. Ampak za trenutek se bom osredotočil na tvoje glavno vprašanje, ki je, ali je to dovolj, da ovrže teorije zarote. In moj odgovor bo ne, ker se teorije zarote prodajajo. Tako da bo vedno nekdo na internetu, ki bo rekel, kaj se je v resnici zgodilo, je to, da je Charlie Kirk ga je v kleti napadel pes. In vse je zarota, da bi nastavili tega tipa. Vedno bodo ljudje, ki bodo trdili, da preiskava ni bila dovolj temeljita. Morali so biti vpleteni še drugi ljudje. Še vedno bodo ljudje, ki bodo širili te zgodbe. 100%, ampak tisti, ki poskušajo biti verodostojni, tisti, ki pravijo, vsak dan gledam to zadevo, XYZ, mislim, da nekaj manjka v tem, kar sem do zdaj videl, ali pa kaže na alternativnega osumljenca, ali na to, da je on lažno priznal. Če se vrnemo k temu, agent Davis je prebral domnevna sporočila med Twix in Robinsonom po streljanju. In po poročanju Fox News, mimogrede, je bilo v galeriji slišati, kako je Erika Kirk jokala. Naj vam to predvajam. Če lahko berete malo več kot na polovici, kjer se začne sreda 11 zvečer, boste začeli brati pod tem. Da, torej to bi bilo od Tylerja. Pravi, pusti, kar delaš. Poglej pod svojo tipkovnico. In jaz, oprosti, naj te tukaj ustavim. Kako veš, da bi bilo to sporočilo od Tylerja Robinsona? Tako je, vsa sporočila v sivi barvi bi bila od Tylerja, sporočila v modri pa od Lensa. To je samo zato, ker iPhone loči sporočila. In tudi Lance v svojem intervjuju to tudi prizna. Kdo je kaj govoril? In zgoraj med kom vidimo, da poteka ta pogovor. Tyler. V redu, oprosti, da te prekinjam. Torej, preberi to še enkrat, začni pri poglej pod tipkovnico. Torej, potem Lenz odgovori, reče kaj? In potem reče, se šališ, kaj ne? In potem Tyler reče, poskušal sem to izbrisati. Če lahko pomaknemo na drugo stran. In če lahko nadaljujete z branjem. V redu. In Tyler pravi, še vedno sem v redu, ljubezen moja, ampak sem še nekaj časa obtičal v Oremu. Ne bi smelo dolgo trajati, preden bom lahko prišel domov, ampak še vedno moram vzeti svojo puško. Če sem iskren, sem upal, da bom to skrivnost ohranil, dokler ne umrem od starosti. Oprosti, ker sem te vpletel. In potem odgovori Lence, nisi bil ti tisti, ki je to naredil, kaj ne? In Tyler reče, sem, oprosti. Lence reče, mislil sem, da so ujeli tisto osebo. In potem Tyler reče, ne, prijeli so nekega norga, starega tipa in zaslišvali nekoga v podobnih oblačilih. Nameraval sem pobrati svojo puško na dogovorjenem mestu kmalu zatem. Vendar so večino tiste strani mesta zaprli. Je skoraj dovolj mirno, da bi lahko odšel, ampak eno vozilo se še vedno zadržuje. Lahko bi se pomaknili dol do tretje strani. Nadaljuj z branjem. Lance prav, zakaj? In Tyler pravi, zakaj sem to naredil? In Lance pravi, ja. Tyler pravi, imel sem dovolj njegovega sovraštva. Nekaterega sovraštva ni mogoče odpraviti s pogajanji. Če mi uspe neopazno prijeti svojo puško, ne bom pustil nobenih dokazov. Poskusil bom iti po njo še enkrat. Upam, da so že odšli. V novicah nisem zasledil ničesar o tem, da bi jo našli. Kmalu vas bomo obvestili, oziroma obvestili vas bomo do polnoči. In potem Lance reče, v redu, pazi nase. Kako dolgo si to že načrtoval? Pomakni malo navzdol, prosim, Kimberly.
In Tyler odgovori: malo več kot teden dni, mislim. Lahko se mu približam, ampak tik ob njem je parkiran policijski avto. Mislim, da so to mesto že pregledali, ampak nočem tvegati. Lahko se pomaknemo dol na 4. stran in nadaljujemo. Beri približno do polovice strani, ustavila te bom nekje na polovici. To je bilo, ko so bili tam, ampak nočem tvegati, dokler so parkirani tam. Če bi to našli, si predstavljam, da bi bilo več vznemirjenja. Še enkrat oprosti, ker sem te vpletel v vse to. Zaradi tega ti ne bi smelo biti treba skrbeti. In Lance odgovori: ali še kdo ve? Tyler reče: kolikor vem, ne. V redu, tukaj te bom ustavila. V redu, torej Lance reče: ali so bila tvoja rezervna oblačila tam? Ali so tudi ta izginila? Ali si jih prinesel s seboj že na začetku? Kakorkoli bi lahko zamenil pištolo, ali bi to opazil. Potem Tyler reče: edino, kar sem pustil, je bila puška zavita v brisačo. Stavim, da jo je tisti policijski pes zavohal. Mali overdue. Zamenjati jo je malo verjetno. Ne vem točno, kakšna je bila pištola, ker je bila stara in je dedek nekaj spreminjal na njej. Imela je 4-mestno serijsko številko. Bog ve, na koga je registrirana. Upam, da na kakšnega mrtvega, ki jo je dal dedku. In nadaljuje: se spomniš, kako sem graviral naboje? Sporočila so večinoma en velik meme. Če na Fox News vidim obvestila iz boklino UWU, bi me lahko kap. In potem nadaljuj, te bom kmalu ustavila. Prav, v redu, moral bom to pustiti. To je res bedno. Naj te tukaj ustavim. In potem, če lahko nadaljujemo na naslednjo stran, stran 9. In ali vidiš prvo modro sporočilo, ki ga vidimo na strani 9? Lahko začneš tam? Da. Torej Lance pravi: ali ga potrebuješ za lov? In Tyler pravi: ne. Moj oče ga je hotel uporabiti, da bi pri lovu s puško uporabljal večji kaliber. Sodeč po današnjem dnevu bi rekel, da dedkova puška povsem zadostuje. Ne vem. Mislim, da je bil to 2-kratni daljnogled. Lance reče: joj. In potem Tyler reče: LMV, doma čez 3 ure in pol. Lance reče: vozi varno. In potem Tyler reče: izbriši ta pogovor. In tukaj te bom ustavila. Rich. V redu, celotna slika tukaj. Rekel si, seveda bodo šaljivci, ki bodo to izkoristili. Seveda, 100%. Ampak ali je kaj od tega, kar vidiš, zaradi česar bi lahko nekdo podal legitimni, razumen argument? Počakaj malo. Nekaj tukaj manjka. Nekaj je malo sumljivega tukaj. Nekaj, česar ne vidim tukaj. Mislim, da obstaja nekaj. Bodi si, veš, obstajajo dokazi, da je to naredil nekdo drug. Nekdo drug usmerja Robinsona. Lažno priznava. To, kar naj bi govoril, ni to, kar v resnici misli. Ponovno pravim, ne dolženje, dokler ni dokazano nasprotno. Ampak povej mi, gledaš dokaze tako kot jaz? Povem ti, edina stvar, zaradi česar se malo zamislim, je del pričanja sostanovalca. Veš, mislim, da je pričal, da nikoli nista govorila o Charlieju Kirku. Prav. To se zdi čudno, glede na teorijo primera. Ali pravic LGBTQ. O tem nikoli nista govorila. Očitno, ja, prav. To je nekoliko vzbudilo sum. Ampak razen tega nisem opazil ničesar. Tisti pogovori na Discordu ne kažejo na krivdo nikogar drugega. In verjemi, preiskovalci so šli skozi te pogovore, veš, zelo natančno. Pregledali so vse. Pogledali so vsako osebo, ki je bila vključena. Ni nobenih dokazov, da bi bila njegova družina vpletena. Prav. Nobenih verodostojnih dokazov nisem videl, da bi bil kdorkoli drug vpleten. Edina neznanka bi bil Lance Twigg. Poglej, argument, ki bi ga podal za ali proti temu, bi bil, kolikokrat obravnavamo primere, kjer nekdo kar od nikoder stori grozljiv zločin. To je nekdo, ki nikoli ni omenil ničesar. Nekdo, ki ni imel kriminalne preteklosti. Ali imel kdo kakšno idejo, da bo Bryan Kohberger brutalno ubil 4 popolne neznance, kaj ne? Mislim, in tu se vrača nazaj. Vsak je drugačen. Gilgo, mislim, veste, ta tip je živel povsem dvojno življenje. Ampak rad bi govoril še o nečem drugem. Pod to tipkovnico je bilo očitno najdeno to pismo. In Robinson naj bi domnevno fotografiral to sporočilo
preden je bilo na koncu zažgano. In čeprav pismo samo ni bilo pokazano na sodišču, je bilo podrobno opisano v tej odredbi za preiskavo, poroča jutevska televizija KSL TV. In po navedbah odredbe pismo pravi, citiram: Luna, če tu bereš zaradi mojega sporočila, mi je zelo žal. Danes zjutraj sem zapustil hišo z namenom in poslal samodejno sporočilo. Verjetno sem mrtev ali pa me čaka dolga zaporna kazen. Imel sem priložnost ubiti Charlieja Kirka in sem jo izkoristil. Zdaj KSL TV tudi poroča, da je Robinson domnevno poslal sporočilo v ta skupinski klepet na aplikaciji Discord, o katerem so prej govorila z Richem, rekoč: Hej fantje, imam slabo novico za vas vse. To sem bil jaz včeraj na UVU. Opravičujem se za vse to. V nekaj trenutkih se bom predal prek prijatelja, ki je šerif. Hvala za vse lepe trenutke in smeh. Vsi ste bili neverjetni. Hvala vam za vse. In potem, ko sediš na sodišču in vidiš vse dokaze, za katere bi lahko rekli, da se kopičijo proti njemu, se zdaj postavlja vprašanje, kaj bo Robinson naredil. Ampak jaz se vedno znova vračam k temu. Vem, da bi nekateri tam zunaj trdili, no ali ni to priročno in da tako temeljito in podrobno priznava, čeprav mu tega ni treba. Ampak tudi ne zdi se mi nenavadno, da bi to naredil, kaj ne? Če poslušam zgodbo tožilstva, gre za zelo problematično osebo. Morda je bil, veste, če poslušate pričanje Lanca Twiga, je bil po tem dejanju v notranjem konfliktu. Čeprav trenutno na sodišču ne kaže veliko čustev. Ampak ne bi bilo tako nenavadno, da bi nekdo prevzel odgovornost za kaj takega in dal takšno izjavo. To malo spominja na primer Luigija Mangioneja. Spet, nedolžen je, dokler ni dokazano nasprotno. Ampak ne bi bil presenečen, če bi priznal, kaj ne? Ja, lahko si predstavljam, da bi se to zgodilo. Prav težko je. Nikoli ne morem razumeti miselnega procesa nekoga, ki bi storil takšen zločin. Zakaj bi to sploh naredili? Kako bi lahko to naredili? Ne razumem. Ja. Torej, ko greš v podrobnosti, veš, ali bi on pustil takšno sporočilo. Seveda, ker sploh ne razumem, kaj počne. Lahko bi ga pustil. Stvar pri sporočilu, ki mi je padla v oči, se navezuje na to, kar sem prej govoril. Pravi, imam priložnost odstraniti Charlieja Kirka in sem to storil. In Twig pravi, da nikoli prej nista govorila o Charlieju Kirku. Zato se mi zdi sporočilo nekoliko nenavadno. Ja. Ker potem res popolnoma pride od nikoder. Zakaj bi ga spravil s poti? Zakaj to delaš? O tem se nikoli nisva pogovarjala. To je malo čudno, ampak celotna stvar, celoten zločin, če se je res zgodil tako, kot trdijo, je tako odmaknjen od vsega, kar lahko racionaliziram, da si ne morem predstavljati, da bi se zgodilo na tak način. Poglej, trenutno to snemava, preden se predhodno obravnava zaključi. Danes naj bi se zaključila. Še en dan dokazov, ampak odločitev sodnika Grafa verjetno ne bo prišla takoj. Sledijo še dodatni argumenti, kot sva omenila. Sledijo še pisne vloge. Ti so predvideni za september. Odgovor lahko dobimo potem. Ampak glej, moje pravno mnenje, Richovo pravno mnenje, zdi se, da bo ta primer šel naprej proti sojenju. Postavlja se vprašanje, kaj se bo Robinson odločil narediti naprej? Rich Schoenstein, najlepša hvala. Res cenim, da ste si vzeli čas. Z veseljem se vidimo kasneje. In to je za zdaj vse iz oddaje Sidebar. Najlepša hvala, da ste se nam pridružili. In kot vedno, prosim, naročite se na YouTube, Apple Podcasts, Spotify ali kjerkoli poslušate svoje podcaste. Lahko nas spremljate tudi na NBC-jevi platformi Peacock. Če me želite spremljati, sem na X, Instagramu in moji oddaji na News Nation, Jesse Weber Live, od ponedeljka do petka ob 23. uri po vzhodnem času. Se vidimo naslednjič.